Bobby Brown je zaslovela v 90-ih letih z naravnim make-upom, ki je dotlej veljal za dolgočasnega in neizrazitega, čeprav resnici na vsakem obrazu poudari, kar je najlepšega. Ustanovila je znamko Bobby Brown Cosmetics, ki se je v 25 letih razvila v pravega giganta v svetu kozmetike. Izdelki so na prodaju v več kot 1000 trgovinah v 56 državah. Znamka ostaja zvesta Bobini filozofiji, da so ženske lepe tudi brez ličil. Funkcija make-upa pa je, da na preprost način poudari lepoto. Srečo imamo, da je sedaj znamka na voljo tudi v Sloveniji, saj smo iz Amerike dobili kanček prestiža in linijo izdelkov, ki se zelo razlikujejo od ostalih. Čeprav december nedvomno zahteva veliko lesketanja in bleščečih elementov, ostaja naraven make-up nekaj zelo izvedljivega, elegantnega in tudi vsakdanjega. Zato smo se povezali z Bobby Brown Make-up Artistko in za bleščico pripravili naraven make-up. Bobby Brown je bila prva, kateri je uspelo na svetovni ravni lansirati vrhunske make-up izdelke, s katerimi lahko dosežemo prefinjen in naraven videz. Uspelo je dokazati, da je ženska lahko lepa tudi na naraven način. Z njo bova pokazali, kako se lahko na naraven način poudari ženska lepota. Predlagam, da kar začnemo. Podlaga je seveda ključnega pomena. Dejstvo je, da moramo vedno staviti na dobre pudre, korektorje in highlighterje, ki poskrbijo, da je koža na obrazu enakomirna, gladka in zdravega videza. To dosežemo tudi s pravimi pripomočki, kot so denimo dobri čopiči. Torej, nikar ne pozabite, da so vse podlage odlična investicija. Obrvi so okvir našega obraza. Lepo jih oblikujte, uporabljajte prave svinčnike in barve v prahu. Vedno poskrbite, da so prave dolžine in primerne za vaš obraz. Urejene obrvi lahko že poskrbijo za dober videz. Oči so torej v naravnih barvah, saj tako poudarimo našo naravno lepoto. Zemeljski toni so primerni za vse barve oči in polti, zato jih lahko vse ženske mirno uporabijo, ne bodo nikoli zgrešile. Notranji del očesa naj bi bil svetlejši, zunanji pa temnejši. Za piko na i lahko dodate kanček srebrne ali svetle barve takoj pod obrvmi, da bo pogled čim bolj odprt. Bobby Brown ima na voljo bogato serijo šmink, saj je z njimi tudi zaslovela. Mat, lip glossi, navadne šminke, izbira je res velika, zato stavite na tisto, ki vam najbolje pristaja. Tudi temnejši toni so po zimi nekoliko bolj aktualni, če pa imate zelo svetlo polt, le stavite na nude odtenke. In to je naš končni rezultat. Idealen za vsak dan, pa tudi za novoletno zabavo ali pomembnejšo prireditev. In nikar ne pozabite, be who you are, oziroma bodite to, kar ste. To je končni rezultat. Uporabili sva vrhunske izdelke, s katerim sva dosegli naravni videz in tako kot pravi Bobby Brown, be who you are, bodite to, kar ste, ker na koncu koncev je to najpomembnejše.